Spoštovane gledalke, dragi gledalci, dobrodošli v oddaji Športni gost. Zagotovo ste mnogi držali pesti in navijali za slovensko odbojkarsko reprezentanco, ki je v Italiji osvojila bron. In mi smo prav ponosni in veseli, da smo pred kamero povabili Sašo, ki je seveda zelo pomemben člen slovenske odbojkarske reprezentance. Sašo, lepo pozdravljen. Živjo. Najprej seveda iskrene čestitke, vidim medaljo imaš za vratom. Povej mi, kakšni so tisti čisto prvi vtisi? Bilo veselja. Odleglo nam je od srca, da smo lahko končali prvenstvo za zmago po res dolgem času, po res teh nekaj prvenstvih za srebrno medaljo v Koloradu. Smo zdaj celo bolj veseli te bronaste, da se lahko poveselimo po koncu tekmovanja. No, polfinalna in finalna tekma sta bili v Italiji, tekme predtem pa na Poljskem. Torej, zmagali ste praktično vse tekme, razen proti Poljski, ki pa je na koncu osvojila zlato. Ja, res je, da vas popravimo, v Bolgariji smo bili in ja, res vse tekme prej skupine zelo, zelo težke nasprotnike. Mogoče na papirju se ne zdi, da so res neke vrhunske ekipe, ma to je evropsko prvenstvo, to je, vsaka tekma je novo poglavje. Dobro smo odigrali tisto prvenstvo, začetek prvenstva v Varni in potem tudi stopili v Rim z veliko motivacije, z veliko samozavesti, kjer nas je pa pričakovala Poljska, tudi potem z poškodbo Gregora in vsemi temi stvarmi. Nismo uspeli jih premagati, a pustili pečat naslednji dan in premagali tako zvane olimpijske prvake. Reprezentanco, ki še nikoli nismo premagali, Francoze. Torej, Francozi, kot si omenil, so bili že olimpijski prvaki, to tekmo ste zmagali, pa se mi zdi, do zdaj ste igrali večkrat za finale, več kot enkrat za finale, takrat ste osvojili tretje mesto, zdaj ste igrali za bron in osvojili bron, verjetno je bila ta zmaga še posebej sladka. O, zelo, zelo. Res je, tudi za nas je bilo tole finale. To je za nas, ok, govorijo mali finale, ne, za nas je bilo finale. Po vsem tem poletu, po vsem teh garanju, kar smo ga dali skozi, je za nas bila to zelo, zelo pomembna tekma. Zelo, zelo smo veseli, še bolj, tako sem podejal, še bolj kot tista za srebrna mesta, ki smo jih prej dosegli, nam ta še več pomeni. Čeprav ta polfinalna tekma je bila izjemno težka, najprej ste vodili 2-0, potem je bilo 2-2, na koncu pa ste osvojili zmago. Kako si ti čutil to tekmo? Zelo stresno. Da povzamem tisto, mogoče iz olimpijskih kvalifikacij v Berlinu, ki smo jih imeli par let nazaj, je bila podobna scena. Igrali s Francozi, zmagovali 2-0 in potem oni obrnali 3-2 in potem se nismo uvrstili na olimpijske igre, ki so bile na Japonskem. Smo imeli kar tisto sceno, v glavi v tretji set, joj, da ne bo zdaj spet tista scena, joj, dajmo fajn, da dajmo zdržati. Toliko smo držali pesti zadi in na koncu smo se res zbrali in odigrali tisti vrhunski peti niz, kateri nas je popeljal do obrona. Kako pomembno je, da ste kot ekipa povezani, da se dobro razumete? To mislim na eni izmed ključev našega uspeha, da smo res, res zelo povezani. Ni lahko zdaj 10 let, več kot 10 let je skozi ena ista ekipa, skozi en isti zbor igralcev, da se ne gremo na živce, da smo res prijatelji, da res držimo skup od začetka do konca. Tudi to tekme, ko so velik pokazate proti Ukrajini, smo zmagovali in potem so prišli oni spet na nek dober niz, dober set, smo bili spet v težkem položaju. Isto Ukrajina, isto Turčija, 2-0 zmagujemo, 3-2, potem zmagamo po res hudem boju. To so te kvalitete ekipe, ekipnega duha in da vsi verjamemo od začetka do konca. In zaradi tega smo tako močna reprezentanca tudi. Zelo pomemben je tudi selektor. Se mi zdi, da ko ga gledamo prek ekranov, ne kaže toliko svojih čustev, no potem, ko ste osvojili bron, pa se je videlo to veselje. Kako pa vi dojemate selektorja? Mogoče res pred kamero ni tako emocionalen fant, ampak je res, on je zelo čusten, zelo veliko energije da v našo ekipo, zelo tak fajter, bom rekel. Vse hoče narediti za našo reprezentanco. Zdaj je z nami leto in pol in čutimo res njegovo to pripadnost za državo, pripadnost za našo reprezentanco, da res pustimo nek uspeh zadje. Tako ste rekli, da je pokaže tiste čustve, vedno vrže tisto tablico dol, skače od veselja. To je po vsaki taki pomembni zmagi vedno to naredi in je res on tisti tudi ključen člen, zelo pomemben člen naše reprezentance. Samo je pa zelo strok.
Ozelo. Odkar smo pod njegovim vodstvom, imamo kar nekaj novih pravil zaradi prehrane, profesionalnega obnašanja, zelo strog je in to je tudi pol uspeh do, ključ do uspeha. Če se ne motim, sta bila na Evropskem prvenstvu tudi dva bivša selektorja slovenske reprezentance. Ja, res je, iz Turčije. Turčijo ima zdaj Alberto Giuliani, naš bivši selektor, tudi moj, in Alberto in Andrea Gianni, seveda francoski selektor, tudi moj bivši selektor reprezentance. Poznamo se že veliko časa, tu srečamo se na velikih turnirjih, vedno je fajn, dober občutek, igrati proti njih še slajše pa jih zmagati. Morda morava še povedati to, da je na tekmi, torej na Evropsko prvenstvo, uskočil tudi Vinčić. Kaj se je dogajalo, zakaj je prišel? To je pa scenarij za knjige. Dan potem, par ur potem, rečemo, po poškodbi Gregorja, smo že kontaktirali Dejana in naslednji dan, mislim, ob 12 je imel let, ob 2 je bil že v Rimu, brez dresa, brez vsega, samo čevlji, ščitniki in je to in je bil, tako je prišel pomagati. In kot smo videli, je zelo, zelo pomemben člen naše ekipe. Fantje se poznajo že 20 let, brez treninga, brez vsega je začel tekmo, odpodajal vrhunsko in brez njega mislim, da to ne bi bilo možno. Torej je še kako pomagal tudi v tej zmagi. Zelo, zelo. Tako da Dejan, še enkrat, hvala ti za tole, je super, brez tebe nam ne bi uspelo. Kako pomemben člen pa so navijači, ali so bili tudi v Italiji prisotni in ali jih sploh opazite takrat med samo tekmo oziroma pred in po tekmi? Opazimo, slišimo skozi, v Varni so bili še bolj pomembni, ker ni bilo toliko veliko navijačev tam. Slišali smo jih, pomagali so nam. Najbolj nam je pomembno v tistih težkih trenutkih, ko res dihamo na škrge. Ogromno treningov za nami, ogromno teke, celo poletje in težko najdeš vsak dan pravo motivacijo, željo po zmagi ima skošma, tisto pravo energijo, motivacijo. In to je tisti detalj, ki nam pomaga, da še zberemo tiste zadnje atome. Ampak, Sašo, sedaj po bronu na Evropskem prvenstvu še zdaleč ni konec, še zdaleč ni časa za počitek. Res je, evo, končali včeraj prišli domov, danes zjutro fraj dan, popoldan, jutri še fraj in potem v sredo zjutro začnemo ponovno priprave in v nedeljo odrinemo na Japonsko, kjer nas čaka še za nas najbolj pomemben del tega poletja, te priprave oziroma kvalifikacijo za olimpijske igre, katere si želimo že res dolgo. Mislim, da to je tista pika ni, kar še manj katere te generacije. Vsi delamo za to, vsak dan posvečamo čas samo odbojki, vsi člani ekipa, kateri imajo družine, je zelo, zelo težko, da smo skozi v hotelu brez njih in to je tisto, te olimpijske igre nas ženejo, da probamo dati vse na stran in se fokusirati na njih. Verjetno je težko, ker je tak hud tempo, iz dneva v dan, vsak dan vaje, treningi, odrekanje pri hrani, pri pijači, veliko spanja. Ja, to je naše življenje, to je naša služba, ne moramo se ga dosti pritoževati, ampak je pa ogromno odrekan. Težko si predstavljaš, vsi mislijo, da ti rezultati pridejo nič, mogoče dobra ekipa, ta generacija je res fenomenalna, ma če ne bi skrbeli za svoje telo vsak dan, če ne bi trenirali, če ne bi dali vse stvari na stran, ti rezultati ne bi prišli sami. Omenil si še, da imajo nekateri reprezentanti družine, ti družine še nimaš, imaš pa očeta, mamo, brata. Kako pa ti pomeni njihova podpora? Zelo, zelo. Moja družina, sem zelo hvaležen za njih. Dali so mi vse, moram reči, za mojo uspešno karijero, za uspešno zdravje, to tudi priprava, vse skupaj, ta mentalna podpora družine je največ ti pomeni. Izjemno visok si, 2 metra in 14 meriš. Je bila odbojka tvoj prvi šport? Morda si razmišljal tudi v košarki glede na višino? Odbojka ni bila moj prvi šport. Treniral sem rokomet, še za takrat za prevent. 10 let moram reči, sem treniral rokometa, zdaj 8 let, 9 let treniral odbojko. Da se pri rokometu bil dlje. Potem pa klub je šel v ta stečaj in smo rekli, dajmo malo zamenjati. Košarke na Koroškem ni bilo.
In smo rekli, bomo probali z odbojko, ajde, moramo se neko, taka športna družina smo in bi res bil greh, da ne bi svoje centimetre skoristil v nekem športu. Odbojko šel sem na prva dva treninga, vzdubil in v tam, v to sem se podal in nič ne obžalujem. Ok, da bi bil še enkrat 16-17, bi rekel, ajde, nemo proba s košarko, da, ker je vseeno malo več okay, denare in tega, blišča, malo več pri košarki in je tudi malo več, ne vem, gledalcev in vse tega je več pri košarki, ampak nič ne obžalujem trenutno, super nam gre, super se imam, sem zelo zadovoljen za to pot, ki sem odločil. Koliko časa pa si že član slovenske odbojkarske reprezentance in kakšne obveznosti to prinaša? V slovenske odbojkarske reprezentance mislim, da sem zdaj 8. leto že. Obveznosti, vsako letno obveznosti, vsako leto, vsako poletje dajemo te proste dneve, rečemo proste dneve za reprezentanco in za Slovenijo in za ekipo, kar pač niti v dobenem pomenu ne pomeni, da obžalujem to. Bil sem zelo sem presrečen, da sem lahko zastopam slovenske barve, zelo sem srečen, da delam z to ekipo, s temi trenerji, da smo toliko povezani, da imam take dobre soigralce. Ja. Pravijo, da kadarkoli odideš na Evropsko prvenstvo, prineseš medaljo. To je bila že tvoja tretja, mislim, ekipna medalja na Evropskem prvenstvu. Res je, prvo medaljo sem zamudil. Bil sem na pripravah pri Džanju, 2015 sem bil na pripravah, ampak tem, okay, sem bil premlad, vseeno. Sem zamudil to prvo Evropsko prvenstvo, kot je bila prva medalja srebrna, ampak potem vsako leto, ko so bile pa medalje, sem bil pa zdravn. Ja, govorijo, da prinašam srečo za medalje. Ja, bomo videli pol naprej, kako bo, ampak do zdaj to deluje. Tvoji igralci radi rečejo, da te imajo zelo radi, da si vedno pozitiven, nasmejan, da si pravi sonček. Odkud ta energija in dobra volja? Ne vem, jaz sem zelo pozitiven človek. Jaz sem tako ste rekli, pozitivček za ekipo, za ekipni duh, ogromno delam. Ne vem, moja ta energija mogoče privlači to pozitivno energijo v ekipo in mogoče zaradi tega tudi toliko dobro klapamo. Ne moram reči, da sem zdaj jaz tisti najbolj pomemben člen za ekipni duh, ampak definitivno pomagam k temu. Kljub temu, da si vrhunski profesionalni športnik, pa zelo rad spiš. S Simonom sva, Rokom Možičem, sva trenutno najbolj spalna soba v reprezentanciji. Ogromno počivamo, obožujemo spanje. Ta regeneracija po treningu tekmah se prav delajo šale na to sceno, da več spimo, ko pa smo sloh budna. Ko pa imaš kaj časa, pa tudi rad kuhaš? Obožujem kuhanje v klubu. Definitivno vsak dan kuham. Evo, ena taka zanimiva zgodba, če ne bi bil profesionalni športnik, bi verjetno se podal v te kuharske vode, kulinarične vode. Ekstremno rad kuham, ekstremno rad eksperimentiram z novimi jedi. Tudi raz zelo zdravo jem, mogoče zaradi tega sam kuham. In če bi se povabili k tebi na kosilo, kaj bi nam skuhal? Odvisno, kaj imate radi. Jaz imam kar, moram se pohvaliti, imam kar velik spekter teh receptov. Najrajši imam te testanine, ta italijansko kulinariko. Testanine, kakšna riba, obožujem ribo, salmon, to meni tuno tudi. Testanine, tuna, mogoče kaj takega. Morda za konec še to, nagovor vsem navijačem, glede na to, da se pripravljate na olimpijske igre, kako pomembno bo to, da bodo spet navijali za vas, za odbojkarsko reprezentanco in držali pesti? Prvo bi se rad zahvalil vsoh, da nas spremljajo že vsa ta leta, da ustrajajo z nami, da cenijo vse naš trud, ki ga vlagamo in tudi cenijo pač te rezultate, ki prihajajo s tem. Zelo smo hvaležni za njih, zelo hvaležni in upam tudi, da nas bojo še naprej spremljali in bodrili tudi v teh težkih momentih, ki jih imamo. Sašo Štalekar, iskrena hvala za pogovor in še enkrat iskrene čestitke za osvojen bron na Evropskem prvenstvu. Malenkost hvala, da ste me povabili, da sem bil tukaj z vami in povedal še nek izven kulisja, kaj se še dogaja. Vam, spoštovane gledalke, dragi gledalci, pa hvala, da ste bili v naši družbi in nasvidenje.